Pa smo že prebuli, pa šli 400 metrov teka. Triatlon je zame kot življenje, je način življenja. Dosedaj sem dosegla peto mesto na evropskem pokalu v Kitzbühelu in drugo mesto na evropskem pokalu na Bledu. Triatlon je res zelo težek šport, potrebno je garanje. Zanimiv pa je zaradi tega, ker ne gre samo za en šport, ampak za tri športe hkrati. Ti jih moraš obvladati odlično. Zdaj v Olenju pa grem tako čist brez pritiska. Ne pričakujem nič od sebe. Dala bom sicer vse od sebe, kar bo. Vidiš, tukaj sem si dal zdaj gor kolesarske čevlje na kolo, zato da menjavo hitre izvedem. Pripnejših s temi gumicami, elastikami, navadnimi, zato da se v položaju, da samo skočiš na kolo, pa takoj zagoniš z nogami. Šprinterca je odprta, da lažje dobim noter nogo takoj. Tem pa zaprem med samo vožnjo, pa zadi isto. Ja, želje, domači teren, zmagati, ne. Prihajam pa iz prejšnji teden sem imel težko tekmo v Celovcu. 3,8 km plavanja, 180 kolesarjenja in 42 km teka. Tako da po taki tekmi telo potrebuje svoj čas. Bomo pa videli danes brani teren, lepo je doma zmagati, upam, da mi še leto se rata enkrat. Zato, ker so združene vse tri discipline in dela celo telo, lahko greš hiter, lahko greš po čas, uživaš, karkoli, odvisno od razpoloženja, tudi za nas, ker smo že veterani pošteno. Danes je takšen, da je bilo vroče, težki pogoji, veter se je krpil na kolesu, tako da je ampak eden pač v niz olimpijskih triatlonov, sicer prvi letos, ampak držali smo, kaj smo druga, gorimo se tako vsi. Moram reči, da bo je v redu, na samem plavanju sem to stal, pa sem že navajen, se nisem obremenjeval preveč. Bilo pa na kolesu naredil zmanjšal razliko najprej in prišel nekje na 30 sekund. Na to pa na teko, lepo na ritem teko, nisem se obremenjeval, nisem pospeševal, zaupal sem vse in prišel za zmago v cilj. Tist, splošni tist, redil, vroče je bilo, naporno. Malo se me krči že v vodi, potem še na menjavi na kolo, tako da tako bi bilo boljš, ampak je to v redu. Mi je to ful bolj všeč, ker sprint triatlon. Sam malo moram še spiho natrenirati. Drugač pa moj prvi olimpijski triatlon in sem ful zadovoljna. Mislim, da je bilo danes malo boljši surfač. Mislim, večji užitki bili na surfu, kot pa na triatlona. Nej, vse hecke. Vreme tako, ko je, da je, ne.
Tako da sveto sprezuje 25 let triatlona, prvega 8. augusta v Braslovčah. Je bilo tudi 37 stopin. Super, ne pač. Vreme moramo vzeti tako, kot je, ne. Če uživaš v tekmi, mislim, da ni problema, ne. Dobro je bilo. Ja, glede na to, da sem na sredini priprav in da sem že na tekmo prišla utrujena, sem presenečena, predvsem na tekom. Mesto sem pričakovala, da bom zmagala. Počutje, trenutno utrujena, ampak vesela, da napredujem. Kaporna. Moram zareče. Joj, ne moram drugače. Težko je bilo. Lepo je končati in to je zmaga. Zmagovali se vsaki, kateri je končal. Sigurno, da je tek najtežji. To puščavo treba štirikrat prečkati. Tam pa nazaj, puščava gobi, tako se dviguje prah in vse ostalo. Ampak bilo je vode na vsaki strani, tako da preživeli smo. Pa vse je bilo fajn, sam tek je bila ena velika jeba. Polna noga ježu, žal me je to bolel, ampak sem šel, tukaj sem mi prijavljen. 61 let. Ups. 60, ja. 60 let. Starosti vesele, ej. Zdaj, glede na to, da sem že sam tekmoval na te tekmi, imam zelo jasno vtise, kaj to je, ne? Zdaj, ker je vedno enako vroče. Mislim, da je velenjska tekma, ali pa samo Velenje, ne? Zdaj, zelo, da je v bistvu eden najboljših slovenskih spotov za triatlon. In to, da lahko se zapre cesta, ker je pač takega tipa, kot je tu, je pravzaprav unikum v Sloveniji in zaradi tega vsega se triatlonske zveze tiče, bomo podpirali triatlon v Velenju, kukaj se bo dan. Danes smo bili priča državnemu prvenstvu v olimpijih triatlonu, ter tudi super sprint triatlonu, ter cici akvatlonu in akvatlonu. Ja, v prvi vrsti smo bili priča nastopu Mateje Šimic, ki je letos nastopila prvič v Sloveniji kot priprave na olimpijske igre, letošnje leto v Londonu. Moram reči, da smo zelo ponosni, da smo imeli Mateja tukaj. Mateja je res vrhunska tekmovalka in lahko rečem, da je priložnost, da imaš tako tekmovalko redka lahko v Sloveniji. No? Poleg tega pa seveda tudi David Poše, domačin, državni prvak, lahko z lahkoto rečemo trenutno daleč najboljši slovenski triatlonec. Ja, zahvalil bi se v prvi vrsti vsem svojim prijateljem, ki res brez njih te prireditve ne bomo speljati. Vsem prostovoljnim društvom, ki naši dolini zelo rade pomagajo, potem ne smem pa seveda pozabiti vse sponzorje, vse generalne sponzorje, termoelektrarne Šoštan, Galaktike, športni veni center Galaktika, Carfaxa ter seveda Golte. Proga v Velenju je postavil nek standard. Proga sama po sebi ni zahtevna. Vendar pa moram podariti, da so pa razmere vedno ekstremne. Temperatura, veter, vse to tekmovalcem dela kar velike preglavice. Vendar najboljši to ne vedo veliko.